Z imenom Slovenska znanstvena fundacija je tesno povezano ime dr. Edvard Kobal. Dr. Kobal, danes lepo pozdravljeni. Vi ste res tako rekoč svetov primer strokovnjaka, ki je že pred leti, rekli ste natančneje 28 let, začutil oziroma uvidel, da v Sloveniji manjka ustanova, ki bi na poseben način skrbela za spodbujanje znanosti. Kako ste prišli na idejo za ustanovitev fundacije in kakšna je bila v bistvu motivacija? Ja, mislim, še preden smo razmišljali o nacionalni fundaciji, ki bi podpirala znanost, sem s svojim delovanjem želel opozoriti, da znanost je nekaj sodobnega, zelo vpetega v družbo. In ko smo dobili samostojno neodvisno državo, sem v bistvu že v letu 1991 prvemu slovenskemu ministru predložil program javnega razumevanja znanosti. Minister je rekel, program, to je bil profesor dr. Peter Tancik takrat, program je odličen, vzamemo še človeka. Torej, postal sem svetovalec ministra, posebno sem pokrival ta program in dobil že v času njegovega mandata možnost, da razvijem policentrično Slovenijo v smeri javnega razumevanja znanosti, da gremo v smeri znanstvene kulture in pismenosti. Naslednji minister je razmišljal še naprej in seveda, ko je iskal dograditev organizacije znanosti na Slovenskem, je na osnovi mnenja ekspertov, ki so priporočili ustanovitev nacionalne znanstvene fundacije, to tudi izpeljal skupino slovenskih soustanoviteljev, lahko rečeme, smetane slovenske družbe. Se pravi znanosti, gospodarstva, medijev in vsi ti in seveda še pridružene potem civilne družbe strani recimo dr. Tošišika Cukamota in drugih, ki so kasneje pristopili, Georgea Sorosa in drugih, ki so imeli interes, da se pridružijo. Tako je nastala potem nekako od konca leta 93 do februarja 94, bila že popolnoma jasno, da Slovenija dobi nacionalno znanstveno fundacijo, ki so jo priporočili mednarodni eksperti. In potem smo že v mesecu marcu podpisali pismo o nameri, da se ustanovi in 25. maja je bila že prva skupščina 16. maja ustanovljene Slovenske znanstvene fundacije. Po kom ste se pa zgledovali? Ste nabirali recimo izkušnje za tako fundacijo tudi pri drugih državah oziroma okoljih? Največ na področju približevanja znanosti mladim sem videl v zahodnoevropskih državah pa skandinavskih državah. Seveda, če gledamo Evropo, če gledamo pa širši svet, pa se nikakor nisem mogel izpustiti Združenih držav oziroma Severne Amerike, Avstralije in dela Azije, ki so na teh področjih že delovali desetletja oziroma v primeru Združenega kraljestva že od 30. let 19. stoletja dalje. Ne kot fundacija, ampak kot Britansko združenje za napredek znanosti, to se pravi zelo zgodaj in po njem so se zgledovali tudi druge takratne zahodnoevropske nacije, prej ali slej, no ampak če se približamo sodobnim oblikam, komunicirane znanosti, kot so festivali na različnih nivojih, kot so hiše eksperimentov in podobno, je seveda to rezultat zadnjih desetletij nekako od konca 80. let 20. stoletja tudi v evropskem prostoru. Dr. Kobal, spregovoriva še nekoliko nadrobne o namenu same ustanovitve oziroma vsebinskih razlogih oziroma ciljih. Ne? Vi ste doktor kemijskih znanosti, se pravi, da vam znanost nikakor ni tuja in njej ste zavezani, tako rekoč, ves čas svoje kariere. Ja, mislim, namen fundacije mora biti jasno določen in v primeru Slovenske znanstvene fundacije je bilo teh namer ali pa ciljev več. Prvi je bil neodvisno dodatno podpiranje razvoja novih generacij slovenskih raziskovalcev. Imeli smo dokaj razviti program 2000 mladih raziskovalcev, vemo, da so že presegali že takrat te številke,
No, ampak videli smo pa tudi veliko število podiplomskih študentov, ki niso imeli statusa mladega raziskovalca, ki pa so želeli prav tako biti magistrski in doktorski študenti v tistem času. In razvoj teh je bil prav dodan kot v program Slovenske znanstvene fundacije. Druga stvar, mi vemo, ob nastanku slovenske države je bila naloga še večje evropeizacije slovenske znanosti, ne samo naravoslovje, ampak tudi ostalih področij, tako da je bila druga taka glavni strateški cilj naše fundacije razvijati in razširjati mednarodno znanstveno sodelovanje. Tretja oblika pa je bila to, ki je morda, na kateri sem sodeloval najbolj dolgo, to je približevanje znanosti ljudem, vseh generacij, vseh struktur in ne zgolj približevanje, ampak spraviti tudi v dialog oziroma vključiti jih tudi, kar je v zadnjih 10 letih predvsem v spredju, tudi vključiti jih v znanstveno-raziskovalne procese kot sodelavce profesionalnih raziskovalcev. Imamo citizen science in podobne oblike, ki so se uveljavile v evropskem in širšem prostoru. To so te tri glavni strateški cilji, katerimi smo težili in katerim smo v fundaciji že, kot ste rekla, 28. leto tudi zvesti. Se pravi, spoštujemo osnovno načelo delovanja fundacije, da ostaja zvesta prvotni zgodovinski usmeritvi, seveda prilagojeni izzivom časa in prostora. Ja, novinarji, ki spremljamo vaše delo, ugotavljamo, da ste pri uresničevanju omenjenih ciljev bili zelo uspešni. Ne? Zanima me tole, oziroma ko ste omenili, ne, da ste podpirali res zavidljivo število raziskovalcev in kasneje doktorskih študentov. Ne? Je pa zanimivo, da mnoge med njimi danes najdemo tudi kot izvrstne strokovnjake, znanstvenike. Ja, in želite zvezi s tem? Ja, vse kakšnega lahko omenite. No, imamo jih veliko, mislim, na različnih področjih. Ko sem pregledoval ta program naših štipendistov, nekdanjih štipendistov in kje so danes, sem ugotovil, da so se uveljavili na zelo različnih področjih. Ne zgolj v znanosti, ampak tudi širše. In delno je to tudi prav, da pač človek, ki je našel svoje mesto, svoje poslanstvo, seveda ga nadaljuje z znanstveno primesjo tudi naprej, tudi če deluje sedaj v gospodarstvu ali celo v politiki. Ni problem v tem, ker vsi tudi niso našli svojega mesta v znanstveno-raziskovalnem svetu, bi rekel, v laboratorijih, na terenu in tako dalje. Tako da sem zadovoljen, da smo naložbe naredili v prave ljudi, to je bilo najbolj pomembno, in da smo obogatili slovensko skupnost z magistri, takrat tudi veliko še magistrov in doktorjev znanosti, ki so našli svoje mesto v slovenski družbi, v širšem smislu besede. Ja, pri spodbujanju te komunikacije v znanosti, tu ste pa res naredili res neverjeten preboj. Podeljuje tudi letne nagrade in priznanja tako posameznikom in institucijam. Je to recimo na nek način letno, ne? Tista stvar, a ne, ki vam daje neko zadovoljstvo, seveda še večje zadovoljstvo pa dobitnikom. Komuniciranje znanosti, omenili ste priznanje Prometej znanosti za odličnost komuniciranju, podeljujemo praktično že 20 let. 2003. leta smo prvič izpeljali podelitev in jo vezali kot obvezno nominacijo za slovensko predlaganje za Dekarjevo nagrado, ki jo je imela Evropska komisija oziroma direktorat za znanost in raziskave in inovacije v tistem času. Se pravi, postavili smo mehanizem, kako Slovenci lahko kandidiramo za najbolj prestižne evropske nagrade na področju komunicirane znanosti. Žal je po nekako 4-5 letih bilo prekinjeno to podeljevanje Dekarjevih nagrad za komunicirane znanosti, vendar smo nadaljevali v Sloveniji in praktično imamo že 20 leti
ta mehanizem, ki seveda ima vedno večji letni odziv pri raziskovalcih oziroma predlagateljih, ki so iz raziskovalnih, pa tudi iz širših vrst, se pravi, so tudi novinari, so tudi učitelji, so tudi gospodarstveniki, ki predlagajo določene osebe, torej posameznike, skupine ali pa organizacije, vse te tri kategorije, vseh teh treh kategorijah podeljujemo priznanje Prometej znanosti, peljali pa smo tudi pred nekaj leti še za življenjsko delo. Priznanje in kaj smo želeli s tem doseči, na eni strani tistim, ki res desetletja ustrajajo in dosegajo rezultate na tem področju komuniciranja znanosti z javnostmi, na drugi strani pa seveda nadgraditi sam proces oziroma dati priznanjem še večjo težo s tem, da nekako pritegnemo prevladujočo vodečo generacijo. Danes je to okrog 50 let starih slovenskih raziskovalk in raziskovalcev, ki so prav v teh letih že postali prevladujoča skupina. Mi želimo, da se prevladujoča skupina, torej vodilna, to, iz katere je največ vodi raziskovalnih skupin, oblikujejo tudi najboljši komunikatorji znanosti, da so oni v zgled mlajšim, tudi najmlajšim, poriti tistim statusom mladega raziskovalca oziroma mladega doktorja znanosti ali doktorice znanosti, ki vstopa v raziskovalne skupine in da na vzgledu svojih koordinatorjev oziroma vodi tudi sami prevzamejo vlogo komunikatorja znanosti. Moramo se zavedati, da pred 20 leti, pred 20 letoma smo imeli relativno majhno število komunikatorjev znanosti. Kasneje je Evropska komisija s spremenjenimi pogoji pri pogodbah to seveda nekako dosegla, da je promocija, popularizacija oziroma komuniciranje znanosti o rezultatih svojega dela, o raziskovalnem delu kot procesu in o samih raziskovalcih sestavni del delovanja raziskovalca. In danes že tudi v medijih vidimo, tudi na slovenskem, da raziskovalci sami priznavajo, da je komuniciranje znanosti nujen, esencialen sestavni del raziskovalčevega poslanstva. Kogarkoli in kadarkoli. Ja, in ta vaša priznanja so zadnja leta, tako opažamo, postala izjemno prestižna in konkurenčna. Pa me zanima, a imate kakšno razlago, zakaj se je to zgodilo v tem prostoru, da si ljudje tako želijo nekih nagrad, priznanj? Moje mnenje je, da se vsaka generacija raziskovalcev želi uveljaviti. Se pravi, zdaj govoril sem o sedaj prevladujoči skupini. Mislim, da se ne motim, da so ti okoli 50 let stari povprečju in seveda pred njimi je še recimo praktično najmanj 20 let aktivnega raziskovalnega dela. Torej govorimo o izkušenih raziskovalcih. Da je trenutno v Sloveniji največ iz te generacije komunikatorjev znanosti, torej tistih, ki se sami za to odločijo, ker to čutijo, da je njihova dolžnost v smislu odnosa do javnosti, do določene in do splošne javnosti, do specifičnih in do splošne javnosti, potem tudi to delajo. In rekel sem, da je to zelo pomemben zgled za mlajše, ki so tudi seveda zmeraj večja skupina tistih, ki so tudi med nagrajenci oziroma prejemniki teh priznanj. Potrebno pa bo ne samo masovno ali pa količinsko povečati število teh komunikatorjev, temveč tudi njihovo kvaliteto. In mislim, da je prav pandemija v zadnjih pač praktično letu po pol oziroma nekaj več, ko deluje, lep primer, ko poleg tega, kako komuniciramo v tem obdobju, seveda nam dajo tudi, bi rekli, nekako nalogo, zapoved, da moramo težiti tudi k kvaliteti. In bistven premik, ki ga vidim, ki bo potreben in se začenja že sedaj, je prav v tem, da bomo povečali, da bomo apelirali na raziskovalce, da posvetijo še več pozornosti samemu procesu komuniciranja, da bodo več komunicirali z splošno javnost v smislu, da dosežejo določene spremembe v miselnosti in delovanju, torej na kognitivnem nivoju pri
sogovornikih pri splošni in specifični javnosti. Ste morda kdaj naredili vse neko analizo, a ne, katera področja pri teh priznanjih prevladujajo? A so to naravoslovci, tehniki, družboslovci, humanisti, tudi medicina? Ker smo še vedno po 20 letih ali pa v 20 letih v neki razvojni stopni, to se pravi navduševanja za ta proces in tudi gledanje na to, da nas čim več komunicira znanost, je potem seveda usmeritev na različna področja. To se pravi, želimo zajeti ta različna področja in opozoriti javnost tudi s podelitvijo priznanja na kakovost na tem področju s konkretnim komunikatorjem. Seveda pa, kot sem že rekel, bo pa potrebno iti v globino pri sami stvari in narediti nekaj novih poglobitvenih točk v smeri še večjega odziva, da bo dejansko imelo tudi učinke. Ne zgolj komunicirati o rezultatih, ampak nekako poskušati prikazati javnosti, sogovorniku, bistvu, do kje sežemo lahko, kakšno spremembo prinašamo s tem, ko to ustvarjamo. Ni dovolj komunicirati nasploh o rezultatih, o samem procesu, ampak bistvu pokazati, kaj to državljanu lahko oziroma na mu prinaša, pa vendarle morda na prvem trenutku ali prvem koraku tega ne razume. No, ob teh vaših... Pravi, gre za oboje stransko komuniciranje, gre za to, da komunikatorji začnejo še bolj, ko enkrat sporočijo to javnosti, seveda se zavedati, da morajo tudi prisluhniti in poskušati razviti tisto, kar običajno manjka, da je dialog, dejansko dialog. Sicer je preveč enosmeren. No, seveda, tu se mi postavilo še eno vprašanje. Ste kdaj tudi premišljevali, da bi morda vnesli kakšne, recimo, dodatne principe podeljevanja priznanj? To ste že omenili. Ampak ja. Tu sprašujem kot recimo izbor žensk znanstvenic, ki mi je uspelo prebiti tako imenovan stekleni strop. Ja. Vprašanje. Je to, recimo, ta stekleni strop, tu je mišljen, a veste, ker se govori dokaj, ne, recimo pri teh analizah, da ženske do nektere stopne, znanstvenice, raziskovalke, pridejo, ko je pa treba na višjo stopnico, tako. No in tu se govori o tem tako imenovanem steklenem stropu, če ti ga uspe prebiti. No, moja osebna želja in ves čas delovanja in tudi funkcije, ki sem jih imel v povezavi z ženske v znanosti in za znanost, so bile vedno naravnane v tem, da uveljavimo enako oba spola ali spole v znanosti in da poskušamo seveda preseči barijere, ki jih osebno nosimo, bodi si kot člani, ki odločamo o teh stvareh, bodi si kot tisti, ki imamo priložnost, da tukaj nekaj spremenimo, da se seveda tem stvarem intenzivno posvetimo in poskušamo doseči, kot sem rekel, ponovno s komunikacijo, v bistvu spremembe, ki so nujne. Poglejte, tudi veliko pozornosti v naboru vaših dejavnosti so veliko pozornosti deležni tudi te letni festivali znanosti, kjer združujete, zanimivo, tudi šolarje in znanstvenike, raziskovalce. Kakšne so te izkušnje? Ponovno je že v izhodišču naša široka želja, da festival znanosti kot določeno, posrečeno letno ali časovno pač določeno srečanje različnih delov družbe, različnih starosti, različnih skupin, ki se znanost tako poklicno kot ljubiteljsko ukvarjajo, da jih dobijo
kakor samih ljubiteljev znanosti, ki morda nič konkretnega ne naredijo na tem področju, se ne vključijo, vendar jih znanost zanima in želijo vedeti več in tako dalje, ne na vse zadnje kot starši, kot pač ljudje na določenem položaju potrebujejo osnovne informacije o znanosti, o dogajanju, da je lahko v obliki, ki je dovolj verodostojna, prenesejo. Ne gre za zapletene stvari, mislim na enostavne stvari zvezi znanosti, prenesejo pač tistemu, ki je željan take informacije. No, ko pa enkrat zberemo letno na festivalu ljudi, ki jih to še posebej veseli, pa so iz različnih skupin, seveda želimo, da tudi nastopijo in pokažejo te svoje dosežke, ki so nastali glede na frekvenco pojavljanja festivala običajno enkrat letno, kaj se je v zadnjem letu zgodilo na tem področju, pri njih osebno, kje so napredovali, s kakšno temo so se ukvarjali, je bila to njihova tema, je bilo to zgolj vključitev v nek mednarodni projekt, to se pravi za slovensko, ali pa celo osebno sodelovanje v nekem mednarodnem projektu in v bistvu želijo, da na to opozorijo javnost, da javnost se s tem seznani in željo, da tudi verificira, če tako rečem, dosežek, ki je predstavljen tako strani ljubiteljev znanosti, ljubiteljske znanosti kot državljanske vključitve v raziskovalni projekt ali poklicnega raziskovalca. Čeprav je bistven del pri festivalu znanosti pritegniti poklicne raziskovalce, da predstavijo javnosti, da podružbijo svoje raziskovalne dosežke, in v bistvu naravnajo pot, ustvarijo tudi v človeku večje zanimanje, rekli, spostavijo trajno zanimanje za to področje in pa seveda veliko postavljanje vprašanj in odpravljanje raznih dvomov, ki se seveda običajno in popolnoma normalno pojavljajo pri ljudeh, ko se soočajo z znanostjo. Ja, mislim, da je soočanje s koronavirusom pokazalo v bistvu za sodobno znanost veliko napot pokazalo ali pa nakazalo veliko napotkov, ki jih bo treba pri komuniciranju tudi v okviru festivala znanosti peljati, upoštevati. No, lanski festival je zaradi pandemijskih razmer potekal preko platforme Zoom, ne? Vendar ste ga res imenitno izpeljali. Ne? Pritegnili ste vrhunske predavatelje, zelo zanimive iz tujine. Pa me zanima, kako vam kaže za letošnje leto? Letošnje leto smo in načrtu dva festivala. En nacionalni, 27. slovenski festival znanosti konec septembra in potem v prvi polovici novembra med 9. in 11. novembrom še Evropski festival znanosti. Pri slovenske obasta nekako vsak seveda svojega zornega kota proslavitev tudi teh zunanjih stvari, kot je 30 let naše samostojne države, na drugi strani predsedovanja. Imamo pa tudi znotraj samega Slovenske znanstvene fundacije več obletnic, 25 let sodelovanja s Škotsko na področju komuniciranja znanosti in izmenjave odličnih popularizatorjev znanosti. Imamo 20-letnico naše Evropskega združenja organizatorjev znanstvenih festivalov in še bi lahko našteli nekaj manjših obletnic, ki pa se seveda nekako tudi v festivalu, ker festival je tudi neko proslavljanje, bodo združile. Združila se bo pa tudi s tremi osebnostmi, če govorimo o Slovenskem festivalu znanosti, o Dušanu Hadžiju, kemiku, rojenemu pred 100 leti, prav tako pred 100 leti rojenemu Alešu Strojniku na področju elektronike, elektronskega mikroskopa in pa seveda starejša oseba, kateri bo tudi posvečen še en izmed teh treh festivalskih dnevov Slovenskega festivala. To je Santorio Santorio, slovenski zdravnik oziroma slovensko-italijanski zdravnik iz Kopra in fiziolog, ki je sodeloval z Galilejem Galilejem v okviru Padovanske univerze, pa tudi kot njegov oseben prijatelj in prenašalec določenih idej, kot je razvoj termometra, ki ga uporabljamo ljudje za merjenje telesne temperature,
ki ga je predelal oziroma z njegove ideje tudi svojo rešitev Santorio Santorio. Se pravi, tri osebnosti, dve, s katerimi bomo proslavili 100 let od njihovega njunega rojstva in pa seveda neko osebo, ki je starejša iz drugega stoletja, ki pa je seveda sodelovala z res odličnim človekom, očetom sodobne eksperimentalne, moderne eksperimentalne znanosti. Kako bo pa... Galileo. Ja, kako vam bo pa uspelo speljati ta mednarodni? Evropski festival znanosti. Evropski, ja. Ja, imamo direktorja Aleša Ivška, ki seveda razvija ta festival in prav sedaj imamo fazo, da pritegnemo med izvajalce znane osebnosti iz evropskega, pa tudi širšega prostora, ki bodo podale odgovore in prerez stanja, ki je na tem področju znanosti, njenem približevanju danes, predvsem v evropskem, panevropskem prostoru. Na drugi strani pokazale, se pravi, kakšna je znanost, kakšno je naše odzivanje človekova relacija z znanostjo, potem kako jo prikazujemo v naši umetnosti, v novinarstvu in na drugih področjih. In pa seveda tiste oblike, ko delamo s talenti, ko delamo z ljudmi, ki imajo posebne potrebe, da naredimo, kot se nekaj tukaj, en prerez, predvsem pa, da dejansko prispevamo k poglobitvi evropskega raziskovalnega prostora na teh področjih, to se pravi znanost v izobraževalnih procesih, skrb za nadarjene mlade ljudi, ki želimo razviti v nove generacije raziskovalcev, ker te evropski prostor prav gotovo v večjem številu, v boljši selekciji potrebuje in na drugi strani seveda tudi spola, to se pravi spola v znanosti, moški in ženski v znanosti, fanti in dekleta, skušeni in ljudje, ki napredujejo na teh področjih. To so nekako te glavne stvari, ki dejansko so se zdaj nekako postale nekaj kanon, kot kanon tudi samega torej razširjenja in poglabljanja evropskega raziskovalnega prostora in upam, da ta prerez, ta pregled in pa seveda že gledanje v prihodnost, seveda bodo lahko tisti neposredni prispevek k evropskemu prostoru. Torej, času, ko Slovenija proslavlja, se veseli do dogodkov, kot tudi ustanova Slovenska znanstvena fundacija, se veseli svojih obletnic sodelovanja oziroma dosežkov, damo iz tega veselja, iz tega navdušenja, da smo to že dosegli ali da smo to vključeni, seveda temu širšemu oziroma vseevropskemu prostoru, pa tudi ostalemu svetu na koncu koncev, seveda jasno sporočilo, da od tu, kjer smo, moramo iti naprej.